tako kot bistvo vsakega festivala, je tudi pri festivalu ukrajinske klobase zelo pomembno, da vsako leto prinese nekaj novosti. Kajti, če ne delamo na tem, da neko dogajanje dobiva vsako leto nove in nove vsebine, potem se ljudje tega naveličajo in reče, to smo pa že lani videli. Novosti letošnjega festivala Kranjske klobase so zelo različne. Na prvem mestu bi omenil razstavo, ki spremlja ta festival in bo na ogled vse dni festivala, namreč razstavo različnih vrst klobas v prvem mestu držav Evropske unije, potem pa seveda tudi nekaterih slovenskih klobas, drugih, se pravi tistih, ki niso Kranjske klobase. Druga taka novost je prav gotovo razveseljujoča in sicer, da se kakovost Kranjske klobase dviga. Zanimivo pri tem je, da imamo za Kranjsko klobaso enotno recepturo, ki je predpisana, ampak na drugi strani je 11 izdelovalcev, certificiranih izdelovalcev te Kranjske klobase, katerih klobase se pa močno razlikujejo in prav letos se je to pokazalo, ne? Kakšne velike razlike so ne samo v prerezu, tudi v okusih, v debelini uporabnih črev in tako naprej, v količini dima, ki ga nameniš dimljenju te klobase. Skratka, festival v bistvu tudi pospešuje skrb za vzdrževanje ene enovite kakovosti tega značilno razpoznavnega slovenskega izdelka. Seveda v zvezi z skrbjo za stalno kakovost Kranjske klobase, za njeno promocijo, za utrditev mesta Kranjske klobase v družbi ostalih evropskih in svetovnih klobas, je pa zelo pomembno seveda, kako skrbimo tudi za to področje. In zato bi lahko rekel, da je moja duša slabe volje, ko dobim v roko monografijo o klobasah, ki jo je izdala ugledna angleška založba DK leta 2012, se pravi pred enim dobrim letom, in sicer v angleškem in v nemškem jeziku. In ta knjiga prinaša temeljit pregled vseh značilnih klobas Evrope in sveta. Edina država, ki tukaj ni zastopana svojo značilno klobaso, je država Slovenija. To je seveda še en primer v nizu naše nezastopanosti. Ne opozorim tudi vaše bralce in gledalce, da danes izhaja v svetu cela vrsta monografij, ki prinašajo, bi rekel, tematske preglede vinogradov, rek, živalskega sveta, kulturnih posebnosti, spomenikov in na vse zadnje tudi prehrane, kjer je zelo pomembno, ali smo mi prisotni ali nismo. In žal ugotavljam, ker redno zasledujem vse te novitete, zlasti še z obiskovanjem mednarodnega knjižnega sejma v Frankfurtu, da je Slovenija vedno tukaj izostala, ne, in ni prisotna. Zdaj seveda se človeku takoj postavi vprašanje, zakaj je temu tako? Kdo je tisti, bi rekel, ki ne opravi dela? Ne? Odgovorov na to je več. Jaz bi izpostavil dva. Na prvem mestu so to ustrezni državni organi, bodi si veleposlaništva, bodi si ministrstva, na katere se založbe pogosto obračajo s prošljo, češ izdajamo tako in tako knjigo, ali nam lahko posredujete gradivo oziroma osebo, ki bi nam posredovala to gradivo. Na osnovi konkretnih primerov, da ne bo kdo mislil, da si to izmišljam, lahko zatrdim, da pogosto taka pisma romajo v koš ali pa v kakšen stranski predal. Druga razlaga naše neprisotnosti je povezana pa z dejstvom, da v naši državi nimamo razčiščenega sistema, bom rekel, meril, katera knjižna dela so tako pomembna, da jih bomo prevedli tudi v nekatere tuje jezike. Na eni strani govorimo o naši gospodarski, ne vem še kakšni turistični, če hočete, promociji v svetu,
na drugi strani pa tukaj nimamo trdnih meril, kaj sodi v najožji koncentrični krog, kaj v srednjega, kaj pa v širšega. In mislim, da tisto, kar sodi v najožji koncentrični krog, bi morala država tudi ustrezno finančno podpreti, pomagati založnikom, kajti s takimi knjigami potem prihaja vedenje o naših posebnosti tudi v širni svet, k strokovni javnosti in tudi drugim javnostim. So te spremembe kaj vplivale na ocenjevanje in na izid rezultatov pri ocenjevanju? Ocenjevanje krajinskih klobas poteka v dveh krogih. Prvi krog je strokovni krog in tudi ocene tega kroga prinaša 60% vseh točk. Tukaj so zadeve utečene, kolegi z biotehnične fakultete in drugi, bi rekel, z te stroke, ki sodelujejo v strokovni komisiji, imajo popolnoma razčiščene pojme glede tega in to je že beseda sama pove, da je to strokovno ocenjevanje. To moram posebej počrtati, ker v tej naši ljubi državi, če rečeš strokovno, se to kar presliši. Ne? Mi bomo morali na vseh področjih življenja enkrat za vselej stroki dati veljavo, ki jo ima. No in drugi krok ocenjevanje pa ljubiteljsko ocenjevanje, tukaj pa ocenjujejo klobase vsi, ki pridejo na to prijetno in koristno, poučno srečanje v Soropri Medvodah. Tukaj posamezne klobase pridobijo 40% vse ocene. A ne? Ravno zaradi tega, ker osebno tudi zagovarjam prisotnost stroke na posameznih področjih, smo se odločili, da bo strokovna ocena štela 60% vseh pridobljenih točk. In mislim, da je bilo letošnje ocenjevanje zelo korektno, tudi ko sem malo prisluhnil reakcijam po objavljenih rezultatih, mislim, da so bile zelo pozitivne in ni bilo nobenih negativnih interpretacij ali pa kakšnih posebnih razlag, kar je sicer značilno za slovensko folkloro.